Živjo, sem Eva Alina Hočevar in na hitro vam predstavila svojo kajkaško pot. Prihajam iz Sostreja, iz Ljubljane. Tudi upravim večino svojih treningov. Že moj dedi in oče sta se oba ukvarjala s tem športom in ja, nekako sem se potem tudi jaz zaljubila v ta šport. V bistvu se mi zdi, da smo kar enakovredni. Pred leti smo dobili ženske tudi še eno disciplino, ki so imeli prej samo fantje, to je kanu. V tej disciplini bom tudi jaz nastopala na olimpijskih igrah, tako da se mi zdi, da trenutno smo kar enakovredni. Vseeno je na tekmah malo več moških. Je pa res, da je za nas se mi zdi, da malo težje, ker imamo enako postavitev proge in smo mi bolj šibke, zato je pač rabimo malo več mogoče tehničnega znanja. Kako se sploh voz kajak oziroma kako so pravila glede kajakaštva? Čim hitreje prideti od štarta do cilja. V tem območju, ki je dolgo 200 metrov, imamo od 18 do 24 vratic. Imamo zelena in rdeča vratca. Trenutno na progi tega ne vi spodite, zato ker nam je dobra pravilna vratca za tekmo odplavilo, tako da imamo zdaj samo plastična vratca. Zelena vratca so vratca, kjer moraš veslati skozi njih naravnost, zato res smeri od štarta do cilja. In rdeča vrata so protitočna vrata, torej moraš veslati proti toku od vzpodaj na vzgor. Sem vedel, da si nekaj premikala tele štrikce, kaj je tole? Ja, s tem v bistvu urejamo, kontroliramo višino vrat. Visoka, pa se to potegneš, ja. Tole od hakla. In potem vrata mora biti približno 15 cm nad vodo. Dobro je, da tam spodaj nekdo stoji, da ti pove, če so v pravilni višini. In okay. Potem, ko se ti zdi ta višina pravilna, tole linko zahapeš nazaj noter in vratca spustiš. A te pomeni voda? Voda je v bistvu, ja, zame ljubezen. Pomeni mi svobodo, adrenalin. Pomeni mi nekaj, ker se skozi spreminja in nikoli ni enako. In tako se moraš skozi prilagajati, moraš biti čim bolj sproščen. Veliko nekih dejavnikov je zaradi te vode. Ja, daje mi pa, kot sem rekla, neko svobodo, igro. Ja, rada imam vodo.